Prva tekma 16. kroga prve lige in hkrati derbi kroga je potekal že v petek v Mariboru. V Ljudskem vrtu je namreč gostovala vodilna ekipa prvenstva Domžale. Hladen Tuš pa že v tretji minuti, žoga z desne, Parker je podal z glavo, Anef pa zabil za nič proti ena. V začetku četrte minute torej gol za nogometaše Domžal, Anef je še četrtič v letošnji sezoni premagal vratarja nasprotne ekipe in zabil gol za prednost Domžalčanov v Mariboru. 15. minuta, prva akcija Maribora, žoga z leve, podal je Vilar, zgrešil je Bohar, še enkrat je meril Salalih, a tokrat odlično v bloku domžalski branilci, kot zadnji pa je zgrešil še Zahovič. Priložnost za vijoličaste Vilar je zatresel le zunanji del mreže in še na nevarnost pred vrati Domžal. Po kotu so izbili domžalski branilci, žoga pa je potem daleč končala mimo vrat Vidmarja. Še na akcija tudi za nogometaše v rumenih dresih, podal je Anev, nekoliko nesiguren Jasmin Handanović, a žogo je vendarle pograbil svoje naročje in potem še zadnja akcija prvega polčasa. Po napaki domžalske ekipe po izgubljeni žogi Morela je Tavares stresel vratnico in tokrat sreča za Nejca Vidmarja. Drugi polčas in Maribor je bil več pri žogi, pritiskal proti vratom Domžal, kot prvi je streljal Tavares, žogo je izbil Vidmar v kot. Potem še enkrat lepo Tavares, idealen položaj, ampak čez gol, visoko čez gol je meril kapetan Maribora. Še ena velika priložnost za vijoličaste, vrata so ostala prazna, Zahovič je odaleč streljal z glavo, tokrat zgrešil prazen domžalski gol. V zaključku tekme je meril še Salalih mimo gola Nejca Vidmarja, potem še strel Bitona po novem predložku Mitje Vilarja, tokrat je Biton meril z glavo, izkazal pa se je domžalski vratar, ki je imel spet za sabo zelo dobro tekmo. Potem pa še v zaključku tekme v sodniškem podaljšku direktni rdeči karton za Luko Zahoviča. Nejc Kubic, kapetan Domžal, je tekmo končal na tleh, zlomil si je nos, Luka Zahovič pa je prejel še direktni rdeči karton in moral predčasno pod vrho. Tekme je bilo kmalo konec in mariborski navijači niso bili najbolj zadovoljni, Domžale pa so slavile še eno veliko zmago in prednost na lestvici prve lige zdaj znaša velikih 9 točk. Nimamo želje, da bi se kdorkoli nam približal. Seveda je bila ta tekma izjemno zahtevna. Več kot očitno je bilo, da po tekmi z Olimpijo moči niso bile več tako prisotne, ampak smo izborili in sem že rekel, danes niso bili igralci nogometnega kluba Domžale, ampak junaki na igrišču, ki so bili sposobni vse situacije reševati z neko srečo tudi, ampak v Ljudskem vrtu se brez sreče ne da zmagati. In enostavno veliko veselje in ponos, da vodimo tako ekipo. Ja, enostavno Domžale so dosegli to, kar si mi nismo želeli, oni so želeli, ampak danes so bile Domžale izredno srečne, enostavno brez priložnosti so nas premagale, tako da je sreča tudi en segment v nogometu, kateri je potreben. Mi smo nas odigrali na dobro tekmo, bili neprimerno boljši skozi 90 minut, ustvarili si ogromno priložnosti. Če nismo zadeli gola, enostavno pomeni, da smo bili v tem segmentu nesrečni.